elementi Itong lahko enostavno in hitro izdelamo tudi posebne dodatne konstrukcijske elemente, kot je na primer roletna omarica. Pred pričetkom betoniranja medsebojno zlepljene U-elemente dobro navlažimo z vodo. V odprtino, ki bo služila kot nosilni del roletne omarice, vsujemo betonsko mešanico, narejeno z agregatom maksimalne debeline zrn od 0 do 4 mm. Potem vstavimo dve armaturni palici Fi 12 mm in dodatno napolnimo odprtino z betonsko mešanico, ki jo dobro zgostimo. Po zapolnjenju odprtine z betonsko mešanico vstavimo še tri armaturne palice Fi 12 mm. Ponovno zapolnimo z betonsko mešanico ter poravnamo površino. Z električnim reskarjem izdelamo v ožjo vertikalno stranico U elementa utor, ki ga odprašimo in dobro navlažimo z vodo. Izdelan utor zapolnimo s tankoslojno lepilno malto Itong in v to vstavimo armaturno palico Fi 12 mm. Tako izdelan utor, zapolnjen s tankoslojno lepilno malto Itong, na koncu zgladimo. Na izdelano ležišče po vertikalni in horizontalni stični površini nanesemo tankoslojno lepilno malto Itong in vanjo položimo obrnjeno roletno omarico. Ko je roletna omarica v ležišču, samo še preverimo horizontalnost v obeh ravninah.